Dobrodan, Bog vas blagoslovi. Jezus Kristusov duh ne vas spremlja in očetov v nebesih. Vlada se trud pripraviti drugi proti korona paket, jaz pa pripravljam že tretjega, ko bo vse crknilo v Sloveniji. Je edina rešitev, da sklad kmetijskih zemljišč, ki je ukradel 400 tisoč hektarov, zadnjih pet informatikov je umrl za rakom, ki so jih odpustili. Se pravi, 400 tisoč hektarov plus hektarji od Rimokatoliške cerkve, ki jih zastopa Stanislav Zore, malteški vitez, sklad kmetijskih zemljišč preko Marine Omahen, SP, je slamnati lastnik Forum 21 ali Milan Kučan, se pravi, dva človeka vodita vsa zemljišča, ki so v neprivatni lasti, tako bi temu rekel. In teh 800 tisoč hektarov jih je siguran, je dovolj, da grejo vsi Slovenci v penzion in je konc gospodarske rasti in ostalih nateganci človeštva. Torej, tretji paket proti bumbarjem, ki vodijo svetovno elito, je razdelitev zemlje ljudem in vsak ima hektar zemlje neobdavčeno do konca življenja, kot je Putin že naredil tak zakon v Rusiji pred 15 leti. Anastasija je napisala načrt, fizičen, kako se pride v raj, duhovnega je pa napisal Jezus že 2000 let nazaj. In v imenu Jezusa Kristusa zdaj ukazujem slovenski vladi, da takoj ukrepa in v 14 dneh razdeli vso zemljo slovenskim državljanom, ki je v lasti mafijske združbe sklad kmetijskih zemljišč in Rimokatoliške cerkve, ki je zemljo ukradla Bogu. In amen v imenu Jezusa Kristusa in Boga Očeta in Svetega Duha. Konec je tukaj. Če se boste pa še naprej trmarali, vas bo pa še potres udaril po glavi in to velik.